Papa. Zdaj pa na vrsti drug del dneva. Kup zanimivih kombinacij, kar se tiče testiranja gum pa učinkovitosti prejšnjih generacij z novo generacijo. In začel bomo točno tukaj, kjer si jaz želim. Tukaj so sodobne BMW-jeve enke. Kompakti so pa koliko stari? Kdaj so jih izdelovali? Ha? Sredina 90-ih pa tam do ene 2 juri, a ne? In če jaz prav razumem, bojo na sodobnih avtomobilih te njihove zimske gume za pretežno nordijske trge Viking 5-ka, na te starih pa mislim, da je Viking 7-ka. Zgaš pa veš, kaj sem jaz? Pleasure dealer, ki si ful želim usejati v 20 let starega BMW-ja pa ga provati, ampak ne, se bom najprej v to sodobnega pol pa. To bo tako fajn, jaz se tako veselim. The first corner is very, very slippery, of course. Še tako, kot sem rekel. Tukaj je dobra proga, stari, ful ima vzponov, padcev, hitrejših, počasnejših ovinkov, ne vidiš naprej, ker je snega za meter pa še mal. Mingr, da ti odnese avto. Be careful, herr Komota, be careful. Joj, kako je to fajn. Nalahno ga moraš, ne? Ne smeš biti preveč grob z njim. Z avto moraš vsake tok časa, še posebej na snegu pa na ledu, delati kot žensko, moraš biti nežen. Pa, ko pride ta prav čas, pa je avto na to pripravljen, takrat ga pa lahko malo zagrabiš, pa rečeš, pojď sem, zapleševa mal, porka, mado. Ej, če sem v Skandinaviji, lahko še v Skandinavijen flik naredim, ne? Recimo takole. Pa pol lepo v drift, pa nazaj. No, zdaj pa je sta nogo v ta starga, ampak sta novim gumam. Del pa, Ciril. Ne pozabi, da to pa. Ok, jaz sem pripravljen, ročen menjan, koliko je treba. A koliko je elektronke tukaj noter? Kakšno vprašanje je pa to? To mi je všeč. To mi je všeč. Ena stvar, ki jo opazam pa takoj, ne. Takoj se čuti, da gre za novo generacijo gum. Mislim, prijema je bistveno več. To nisem opazal v pospešovanju, zato ko sem malo preveč gasa, pa so se gume v prazno zavrtile, ampak v vinku pa ugotoviš, da je takoj več trakcije. O, stari, veš ko... A veš, česa je ful več, ne, to pa brez jebancije. Front end gripa, to se pravi prijema na sprednjem delu koles. Sprednjem delu koles, na sprednjih kolesih. In a veš, če imaš več prijema na sprednjih kolesih, pomeni, da lahko z veliko več samozavesti vstopaš v vink, ne. Imaš že v štartu bistveno boljše pogoje za, ne, sem hitrejšo vožnjo, tukaj vedno pravim, ne, ampak tudi bolj varno. Opa. Si videl, kako sem se lepo obrnil, ha? Sam mislim 360 naredil, pa ni šlo. Moraš se znati tudi sam sebi nasmejati, predvsem pa moraš dobro vedeti ne samo svoje pozitivne plati. Zelo dobro moraš pa znati tudi tiste plati, ki niso tako dobre, ampak samo zelo, da jih lahko izboljšaš. Tako da zdaj vem, ne? Tisle ovink, naslednji krok, ja, smo šlo malo drugače, kot je šlo zdaj. Od malo več občutka na gasu. Oh, kako je lepo drseti s takim avtom. Dekle, imaš pa obe gume, o katerih sem prej govoril, ne? Petka pa sedemka pa boš zdaj videl razliko v profilih. Tole je petka, tole je pa sedemka. Če zelo poenostavam, ne, sedemka ima več utorov, bolj uspešno, kaj samo mokro, pa je voda na cesti odvodnava, sprav spravlja vodo ven iz gume, pa ne samo to, več utorov pomeni, da lahko prije znotri več snega, ker pomeni potencialno več gripa, ko se pelaš na snegu, pa še kupenih stvari, ki se jih ne bom dotaknil, ker smo lahko še ne 3 ure, če se začnemo o tehnologiji, ko gre o tele gume pogovarjati. No, zdaj so pa teli na vrst. Se bom vsadzga posebej usedil, pa vam pa kaj več povedal, prav? V osnovi gre pa valjda za to, ne? Ta nova guma, v kateri že skozi govorim, TS860S, na avtih z različnimi pogoni. In jaz sem se najprej usedil v BMW 430i, to se pravi coupe, zadnji pogon. Veš, kjer napis je meni na BMW, jih delač najbolj všeč. DSC off. The traction control has to be turned on all the time, yes? No. If you are able to drive the car without traction control, you can drive it without. Veš, jaz se absolutno strinjam, da je bolj varno, če ima avto vse elektronske sisteme vklopljene. Ampak ti gumo pa njene lastnosti najbolj spoznaš takrat, ko si na meji zdrsa ali pa to mejo prekoračaš. In takrat vidiš, koliko je ura doskrat. Zato je dosti zanimiv vsake tog časa, kakšno stvar izklopiti. Ne samo zato, ker je ful zabaven, priznam, ampak tudi zato, ker se pol več naučiš po samem produktu. Po avtomobilu tudi. Shit, stari. Joj, kako je to dobro. Glih takrat, ko se malo greješ, rečeš, stop, kaj ne bebegum. No, Mini, kaj pa ti kaj? Kaj si ti, bencinar? Si, a si S? Si. Ok, nekaj mala, ne? To se pravi sprednji pogon. DSC off. O, Marija, ti greš pa rad čez nosa, ne? Kaj pa čez? A ja, nimaš rad.
Elektronska ročna, seveda. E, veš, kjera stvar še bolj ubije vesele na zasneženi cesti, kot elektronska ročna? Nije. Nije druge stvari, ki bi bolj vesele ubila. Stabilizirung s kontrole ausgeschaltet. Se pravi, kaj eno večka za dost. Se pa vidi, ne, da je tole že bolj resen športni stroj. Pa s kakšnim veseljem se avto dere, kaj ga avto poda še tako si drži. A veš, koliko več trakcije je na poti iz ovinka ven? Šlajfi, šlajfi. Ti rečem, no, počasem ni. Stari, koliko imaš pa hitro v temo avto noter 100-120, na snegu pa na ledu, a se ti zdaj baviš, stari, tako, ne? Le to, stari, 80, 90, 110, Jezuse Bože. Še pa tudi res, ne, hitrejši avto imaš, hitreješ pasa konc. Ribice! A ste doma? Halo, na obisk sem prišel. Stari, nič, nič od nič so tele švedinje.